Nasledi najhujšim morilcem, roparjem in ostalim zločincem. Rešujemo primere, ki so nepojasneni ali pa v sebi še vedno skriva revček skrivnostnosti. Vsako nedeljo zvečer vam bomo predstavili primere, ki so šokirali javnost in zaradi katerih marsikdo ne more mirno spati. Nič ne ostane skrito. Oddaja Nasledi v nedeljo ob 21.